Zelena, varna in družinam prijazna soseska Videm Ptuj. Soseska Videm Ptuj je bila zasnovana za družino v mislih. Gre za 7 samostojnih hiš, vsaka 130 kvadratnimi metri uporabne površine. Parcele velikosti 500 do 580 kvadratnih metrov so v celoti ograjene, tako da bo druženje na tlakovani terasi brezskrbno. Hiše so opremljene s kvalitetnim stavbnim pohištvom, vhodna vrata pirnar, okna strojno zasteklitvijo in žaluzijami na elektropogon. Talno ogrevanje je regulirano s toplotno črpalko Kronotherm zrak-voda. Pred stavbo je ekskluzivno izveden nadstrešek za 2 avtomobila, električna polnilna postaja in asfaltiran dovoz. Prepričan sem, da bodo hiše navdušile vse, ki cenijo varnost, mir in bližino narave, obenem pa tudi tiste, ki želijo optimalno okolje za vzgojo svojih otrok in delo od doma. Ustvarite si dom v tej idilični, moderno zasnovani soseski 15 minut iz najstarejšega slovenskega mesta Ptuj. Da si zagotovite svojo enoto in imate prvi možnost izbire, pokličite še danes. Se vidimo!